Danes v Pomurskem dnevniku poročamo o tretji izredni seji, ki jo je včeraj sklicala Modra lista Antona Štihca. Na seji je Štihec med drugim Jevšku očital, da vsem odloča sam in ne kot občina. V Pomurskem dnevniku pa tudi o sezoni najbližjega smučišča in prvi merilni postaji, ki bo pripomogla k izboljšanju zdravja Pomurcev. Več v Pomurskem dnevniku vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Se vidimo!